Dobar dan seveda tudi v mojem imenu. Najprej, spoštovani predsednik Črne gore, hvala lepa za gostiteljstvo, za to posprejem, za odlično organizacijo procesa Brdo-Brioni. Kot sta že oba moja kolega povedala, so bili pogovori vsebinsko polni. Veliko časa smo posvetili seveda priključevanju Evropski uniji, nismo se pa izognili dvem temam, ki sta bili ključni za razpravo na procesu Brdo-Brioni. Začeli smo ju lansko leto, in sicer izseljevanje mladih in podnebne spremembe. Vse države prisotne na srečanju, na procesu Brdo-Brioni, smo se strinjale, da sta to dve temi, na katerih je treba delati še naprej. Predsednica Severne Makedonije je v svojem nagovoru povedala, da se je v zadnjih 10 letih iz držav Zahodnega Balkana izselilo 4,8 milijona mladih ljudi. To so številke, ki bi nas seveda morale skrbeti. Vsi skupaj smo se strinjali, da to, kar počnemo danes v zvezi s klimatskimi spremembami, je nekaj, kar počnemo za generacije, ki prihajajo za nami. Vse države na Zahodnem Balkanu si želijo slediti zelenim agendam, seveda tudi s pomočjo Evropske unije. Kar se tiče širitvenega procesa, vi zelo dobro veste, da sta Slovenija in Hrvaška tisti dve državi, ki najbolj goreče in intenzivno podpirata priključitveni proces vseh držav na Zahodnem Balkanu. Zaradi naše aktivnosti, torej slovenske in hrvaške, je Bosna in Hercegovina končno dobila status oziroma zeleno luč, da lahko začne s priključnimi pogajanji. Vesela sem, da je Črna gora od vseh držav pokazala pravzaprav največji napredek, da ima najboljšo perspektivo za skorajšno priključitev v Evropski uniji. Izjemno vesela sem tudi, da bo Albanija začela medvladna pogajanja za Evropsko unijo 14. oktobra, torej čez nekaj dni. Žal ima najslabšo perspektivo med vsemi članicami oziroma državami regije Zahodnega Balkana, Kosovo. Kosovska predsednica Vjosa Osmani je poudarila, da si želi več pomoči držav članic. Prosila je, da države članice pomagamo Kosovu na tej poti. Poudarila je, da je leta 2016 bil podpisan edini in zadnji dogovor med Kosovom in Evropsko unijo o priključevanju. 8 let se danes ni zgodilo, do danes se ni zgodilo nič. Osebno, kot predsednica Slovenije in seveda tudi Slovenija, si želimo, da bi ta proces bil hitrejši. Kolegi iz držav Zahodnega Balkana so nam povedali, in to kritiko sprejemam z veliko odgovornostjo, da mora tudi Evropska unija preprosto storiti več, da bo ta postopek hitrejši. Slovenija skupaj z Nemčijo dela na enem izjemno, izjemno pomembnem projektu, ki se mu reče glasovanje s kvalificirano večino. Namreč na večjih primerih držav kandidatk smo lahko videli, kaj pravica do veta oziroma soglasnost, ki je potrebna pri določenih odločitvah, pomeni za določene države članice kandidatke. Predlog Slovenije in Nemčije in še nekaterih isto mislečih držav je, da bi se vsaj posamezna poglavja lahko odpirala s kvalificirano večino, torej ne s soglasjem. Jaz upam, da bo moja država in moji kolegi iz Ministrstva za zunanje zadeve, ki delajo na tej temi, uspešni s tem predlogom. Dovolite mi pa, da za konec vendarle povem še eno stvar. Poplave v Bosni in Hercegovini so ponovno pokazale, kako nam narava kaže zobe. Ampak ponovno so nam pokazale še eno izjemno pomembno stvar. Solidarnost med državami, predvsem solidarnost med državami, ki tvorimo regijo Zahodnega Balkana in Slovenije in Hrvaške. Namreč vse države iz regije so Bosni in Hercegovini takoj ponudile pomoč. In ta pomoč je že od včeraj na poti, v materialu, v ljudeh. Slovenija je poslala tudi pse, ki so izvrstni za reševanje. Upam, da še preživelih v teh grozovitih poplavah. V uvodu srečanja sem kolegom, predsednikom in predsednicam rekla, da če smo lahko tako zelo solidarni, takrat, kadar nas narava udari, kruto udari, zelo težko sprejmem, da ne zmoremo sodelovanja, pogovorov in solidarnosti tudi na drugih političnih področjih. Iskreno verjamem, da je to naloga tudi nas, predsednikov držav,
In Jakov, dragi kolega, je na samem srečanju izrekel eno izjemno pomembno stvar. Mnogi bomo rekli, ali pa boste rekli, da predsedniki nimamo te moči, ker nimamo izvršilne oblasti pri vsem tem, kar se dogaja po svetu ali pa samo na Zahodnem Balkanu, če želite. Rekel je Jakov eno stvar. Imamo to moč, imamo moč, da spoštujemo drug drugega in da si zaupamo. Največkrat na koncu pride na mizo, na dnevni red vprašanje zaupanja med nami. In na koncu se vse začne in konča na ljudeh, na nas, na predsednikih. In če končam, iskreno sožalje v imenu vseh nas treh izrekam prebivalcem Bosne in Hercegovine in jim zagotavljam, da bomo pomoč vedno ponudili in jo tudi dali, ko jo boste potrebovali. Tako je bilo tudi v primeru Severne Makedonije, ko so države iz regije šle pomagati gasiti požare. Tako je bilo ne nazadnje tudi na primeru Slovenije lansko leto, ko je bilo 2/3 moje države pod vodo in so kot prve priskočile na pomoč Hrvaška, Bosna in Hercegovina, Makedonija, tudi Črna Gora in vse ostale države v regiji. To je tisto, kar nas druži in dajmo se iz vsega tega skupaj nekaj naučiti. In če zaključim, izrekla sem iskreno dobrodošlico novo izvoljeni predsednici Severne Makedonije v tej družbi predsednikov procesa Brdo-Brioni in vesela sem, da smo prišli do številke, ko smo za isto mizo sedele 4 ženske in 5 moških. Skoraj da gender parity. Evo, to je pa ena moja pikica na i, češnja na torti. Vesela, da je vsako leto za to mizo več političark, več predsednic držav iz regije. Hvala lepa. Gospodjo Pirc-Musar, zahvaljujem.